Sta bo? Ja, sem Kaja. Kot prvo lahko opaziš, šla sem se postričt. Že v prejšnjem videu sem vam rekla, da enostavno ne prenašam več dolgih las, nisem več vedela, kaj naj z njimi. Tudi moje konice so bile že suhe, razcepljene in ja, spet z mojo staro frizuro. Bolj po nekaj časa, ko imam take lase, spet pogrešam dolge lase, si jih pustim, spet obupam, glavnem, to je nek začaran krog. Ta video sem se odločila posneti, ker sem dobila ogromno vprašanj na temo, kje sem bila včeraj, kaj se je dogajalo, zakaj sem z tolkimi kulskimi osebami, Bila sem na beauty blogger meetup, oziroma na pač blogerski konferenci. Že lansko leto sem hotla iti, pa je pogoj, da moreš imeti eno leto YouTube kanala, oziroma eno leto moreš ustvarjati, torej ali imaš YouTube kanal ali imaš blog. Sem še letos za las ujela to konferenco, zaradi tega, ker vseeno imam jaz YouTube kanal eno leto in en mesec, tako da hvala Bogu, da ni bilo pred enim mesecom pa pol te konference, ker spet ne bi mogla iti, pa bi mogla čakati še eno leto. Drugače pa tu smo se zbrale predvsem neke ljubiteljice make-upa, ljubiteljice ličil in kozmetike. Lahko rečem, da je velika večina bila teh lepotnih blogerk. Niti jaz nisem taka neka poznavalka, ne vem kakšne vse kozmetike, nekako se držim pri svoji in mi je ta konferenca res dosti dala, s tem, da sem spoznala vse blogerke, nekaj jih že spremljam, nekaj sem jih na novo spoznala, jih bom spremljala. V tem videu bi ti rada pač povedala, zakaj se je šlo, kaj sploh je to, kakšna predavanja smo imeli, kaj smo se naučili, koga vse sem spoznala, glavnem še več o tej konferenci in pa na koncu bi ti rada pokazala nekak 20 vrečk, ki so tu pred mano, ki smo jih dobili na tej konferenci, da pač skupaj pokukamo noter, ker še nisem, se držim in da pač vidimo, katere izdelke bom uporabljala in katere izdelke vam mogoče predstavim še v kakšnem videu. Tako da, če te zanima, glej naprej. Ta video je predvsem za tiste ustvarjalke, ki bi se rade udeležile te konference, pa ne vete, če je to za vas, ne vete, če se splača, zato ker je vseeno ni zastojen, torej kupiš karto, da se lahko udeležiš, ampak že vnaprej povem, za to ceno, ki jo ti daš, definitivno dobiš 5x več nazaj in pa vsem tistim, ki vas pač zanima, ki ste me spremljale prek Instagrama ali pa ste spremljale kakve druge punce, pa niste vedle točno, zakaj se gre, mogoče začenjate s svojim blogom, pa bo naslednje leto eno leto in se pač vidimo na YouTube blog s meetupu, tako da res komaj čakam čase. Drugače pa konferenca je bila v muzeju Ljubljana, torej v Ljubljani, jaz sem vseeno iz Maribora, to je vseeno nekak dolga pot do tja. Organizirala je Nika Veger, jaz Nike prej še nisem živo spoznala, sem jo spremljala prek Instagrama in prek njenega bloga in je res čudovita. Na ta dogodek sem bila čist nepripravljena, zaradi tega, ker preden sem prišla v Slovenijo, sem nekak čist pozabila preveriti, kdaj točno je konferenca, hvala Bogu, da sem jo jela zdaj, ko sem v Sloveniji. S tem, da sem potem mogla razmišljati malo o outfitu, nic si nisem prinašla zraven, sem malo mogla iti v Europark, malo preveriti, kaj bi Kaja lahko imela gor. In res hvala Bogu, pač za mene hvala Bogu, da se nisem odločila za neko oblekco in pete, zato ker bi umrla. Nekak čist po domače, pač predstaviš se tako, kot si. Konferenca je trajala od 8 zjutraj pa do 8 zvečer, s tem, da je vse to minilo v 3 urah. Čist na začetku, ko smo prispele, smo dobile te kartice z našim imenom in imenom našega kanala. Nisem vlogala, nisem snemala, zaradi tega, ker vseeno to je nek dogodek. Mi je res ogromno pomeno in zdaj, da bi jaz tam skakala še s kamero, ne bi videla stvari, ne bi doživela stvari na dve oči, ampak vse skozi kamero in mi pač to je nekak preveč pomeni, da bi zapravila ta dogodek samo za razmišljanje, kaj bom posnela, kako bo to zgledalo, kako bom cool izpadla na videu, tako da pač se nisem odločila za vloganje. Nekaj sem vam posnela, nekaj sem vam poslikala za Instagram story, če ste me spremljali včeraj. Tudi slikala nisem ogromno, oziroma sem slikala ogromno hrane, če koga zanima, tako da vam bom slike prilepla, ko bom govorila o hrani, tukaj vse okrog. Moram pa reči, da je to tudi en razlog, zakaj nisem blogerka, zato ker te punce obvladajo s fotografiranjem, vejo kak nekaj stoji, iz katerega kota slikajo. Jaz nekak še glih slikam sebe, oziroma znam slikati sebe, vem, kak zgledam ok. Hrane, izdelko, to ni moja stvar, tako da tudi slike niso najbolj na nekem nivoju. Na kupu smo bile punce in takoj, ko je prispela hrana, dobena je ni zagrabla jedla, vse smo bile tu s telefoni pa slikale pa snemale, da pač imamo za spomin, oziroma da pokažemo, kak dobro smo jedle. Ne spomnim se točno Barbarella, mislim, da je Barbarella veganska restauracija v Ljubljani, so mi rekli in je bila res hrana namenjena čist meni, zato ker se prehranjujem z vegansko hrano in sem bila tak vesela včeraj, ko sem zvedla,
da ne bom lačna. Pričakali so nas soki, sendviči, piškotki, potem mali mafini, ne vem, jogurti, bila je tudi kava, ki nam je res pomagala, zato ker smo vseeno bile po konci že recimo da o 6:30 ali pa še prej. Ko smo se vse najedle, ko smo se vse zbrale, pa se je začelo predavanje, imela smo mislim, da 5, 6 ali 7 predavanj, bom še enkrat preverila. Prvo predavanje je bilo korejski kozmetiki, torej kako deluje, kako one skrbijo za svojo kožo in pa predstavili so nam neke najnovejše oziroma najboljše izdelke. Vam jih tudi kasneje pokažem, jih imam tukaj v eni vrečki. Zatem pa je bilo meni osebno najljubše predavanje, ki pa se je šlo o Instagramu, torej triki Instagrama, kako biti bolj viden, kaj je fajn, na kak način delati, Toliko stvari sem odnesla, čeprav sem na Instagramu vsak dan, ne vem, recimo da 2 uri skupaj, toliko stvari še nisem vedla in mi je res ogromno dalo. Tem, da smo potem imeli še predavanja o biznisu, na kak način služiti s podjetmi, na kak način pristopiti ono tretjo, etika, torej na kak način delovati, jezikovno vzgojo, kot neka slovenščina, torej na kak način pisati, to je bilo predvsem za blogerke. Učili smo se na Photoshopu, s tem, da smo imeli potem tudi še neke zakone, neko pravo in tak dalje. Glavne predavanja so bila letos, ne vem kako so bila lani, ampak meni osebno so res ogromno dala, tako točno za mene. Bila so točno za mene. Imeli smo tudi vmes še kosilo, ker so nam pripravili, ne vem, juho, pa hamburgerčke, pa take sendvičke, pa to, pa ono, pa solatke, tako da tudi imam nekaj slik. S tem, da so bili potem tudi odmori, kjer smo se srečali z različnimi podjetmi, torej podjetja so po vsej hali postavila neke svoje trgovinice oziroma neke stojnice, kjer so predstavila svoje najnovejše oziroma najboljše izdelke. Mi smo hodili od sem pa tja, da smo jih spoznavali, da smo videli, kaj prihaja, kaj je zdaj zakon, kaj je pač treba uporabljati. Meni osebno je bilo to res fajn. Verjamem, da je večina punc, ki so bile tam, ker je to predvsem pač beauty konferenca, torej so to beauty blogerke, ne, lepotne blogerke, da se na to spoznajo. Moja vrlina oziroma močna točka ni ravno kozmetika oziroma se ne spoznam zdaj na vsako točno stvar, pa kaj vsebuje, pa kaj fajn, pa kaj ni, tako da mi je tudi to ogromno dalo, ker smo s Tijo pristopili do vsakega podjetja, smo jih vprašali, so nam res prijazno razložili vsako stvar, tudi neke novosti, ki prihaja, vam potem na koncu pokažem še v vrečkicah, od vsakega podjetja smo potem prejeli neko pozornost oziroma neko darilce, da potem lahko te stvari probamo, da vidimo, če nam je všeč in da vam potem tudi malo javimo, kak pa kaj se je kaj odneslo. Tako da ja, to vse še pride, da vam pokažem. Jaz se res zahvaljujem Niki Veger, da je bila toliko fajn, da je bila toliko čudovita, da je dejansko si vzela čas in s tem trdim delom naredila in ustvarila to vso konferenco, tudi letos. Imela sem je možnost pa spoznati še v živo in je res zlata. S tem, da sem spoznala tudi Petra Polesa, ki je vodil to vso konferenco in je naredil še malo bolj humorno in še toliko bolj zanimivo. Vse blogerke, vse ustvarjalke, v glavnem včeraj res vas je bilo lepo videti. Pa še enkrat moram omeniti, da je bila hrana res dobra. Tiste, kaj ste poznavalke, tiste, kaj ste ljubiteljice, tiste, kaj uživate v tem, kaj delate, predvsem preko kozmetike oziroma beauty stuffa, čeprav moj kanal je bolj lifestyle oziroma kak jaz živim, neki resnično snišal, kaj je karba. Je kozmetika, pa so ličila neka moja strast. In je to nek del, ki mi je zanimiv in bi vam ga rada predstavila, zato ker vseeno želite vedeti, kaj se uporabljam, kaj mi je všeč. Tako da mi res ni žal, da sem šla, tako da tudi tebi polagam na srce, če se s tem ukvarjaš, če ti je fajn. Da si vzameš ta en dan naslednje leto, ker bo po moje to tvoj najboljših dni in boš hotla vsako leto še potem iti. Zdaj pa kaj smo dobili oziroma kaj bom jaz preizkušala. Prva...